opravili še en nastop, še eno vožnjo. Povedal sem že, kdo so v vodstvu tekmovanja, pa naj preberem še ostale službujoče osebe, ki tudi danes skrbijo za to, da tole tekmovanje nemoteno poteka. Sekretar žirije je Peter Tomažič, tehnični komisar Franci Drobnič, pomočnika Anton Lojk in Luka Lojk, štarter finišer je Gregor Pintar s pomočniki Slavkom Sečnikom, Igorjem Zebičem in Luko Lojkom. Vodja sodnikov na zavojih Franc Sever, sodniki pa so Alfons Škrabar, Stane Kadunc, Domen Kalin, Marko Kalin in Peter Tomažič. Vodja steze Stane Grmek s pomočniki Alešem Kraljičem, Grego Grmekom in Andrejem Voldrihom. Vodja parka Jani Tavčar s pomočniki Francom Novakom, Francijem Neubauerjem, Antonom Lojkom in Andrejem Voldrihom. Za varnostno in narediteljsko službo skrbi Unigard varovanje, za gasilsko službo PGD Zgornja Šiška, razna dela na stadionu upravljajo Franc Kalin, Domen Kalin, Marko Kalin, Igor Zebič, Aleš Kraljič, Primož Preško, Grega Grmek, Franc Žagar in Stane Kadunc. Zdravstveni službi je dr. Srečko Margetič, Medicross d.o.o., spremni pisarni Mitja Požrl, pres pisarni Robert Cankar, za ceremonial skrbita Mika Voldrih in Primož Preško, finančna služba je v rokah Janka Šemrova, ozvočenje pa Jožeta Pirmana. V zadnjih vožnjah znova najhitrejši Jurica Pavlic, ki je v 10. vožnji dosegal čas 67,47, kar da povprečno hitrost 84,94 km/h. Torej Jurica Pavlic zaenkrat v vseh nastopih daleč najhitrejši. Vse to pa seveda rezultira tudi njegov dosežek, kajti v 3 nastopih je 3-krat gladko zmagal. Nekaj popravila, potem pa nadaljujemo z naslednjo 12. vožnjo, v kateri boste nastopila voznika Pardubic Suhanek in Štihauer, nasprotnika pa bosta Štojs in Ivačič iz Krškega. Pred nami je torej 12. vožnja, še predtem pa nekaj popravila. Traktorji so torej zapustili
Stadion, še zadnja dela, označitev startnih položajev, namestitev startne vrvice in videli bomo že naslednjo vožnjo, naslednji nastop. V 12. vožnji, četrtič na stadionu voznika Pardubic Tomaž Suchanek in Hinek Štihauer, ki sta v vožnji predtem prepričljivo opravila tudi z voznikoma Ljubljane Voldrichom in Gregoričem. Tako da imata voznika iz Pardubic v tem trenutku seveda veliko prednost pred vsemi ostalimi nastopajočimi klubi. 7 klubov pa prihaja torej iz 3 držav, to so Češka, Hrvaška in Slovenija, Lendava, Pardubice, Mšeno, Ljubljana, Krško, Praga in Donji Kraljevac nastopajo tudi danes. Z rdečo in modro prevleko člana Pardubic, Suchanek in Štihauer, z belo in rumeno pa Štojs in Ivačič. Na poziciji A bo, kot kaže, startal Tomaž Suchanek, danes 7 točk, točko manj Hinek Štihauer. Na poziciji C Denis Štojs, med njima na poziciji B, Ivačič pozicija D. Denis Štojs danes 5 točk, Ivačič 2. Tudi v tem nastopu, v tej vožnji, 12. vožnji, velika favorita seveda voznika Pardubic, Suchanek in Štihauer. Pričakujemo štart 12. vožnje. Ponesrečen štart. Štojs. Denis Štojs je, kot kaže, pretrgal štartno ciljno vrvico in bo izključen. Potrditev glavnega sodnika Blaža Kotnika, Denis Štojs je žal izključen. Potrebna bo nova vrvica, medtem pa se bodo vozniki pripravili na ponovljen štart 12. vožnje. Že drugi podobni primer danes. Ob favoriziranih voznikih iz Pardubic je hotel izkušeni Denis Štojs znova pokazati, da ima še vedno izvrstne reflekse in da se je sposoben boriti tudi z odličnima češkima voznikoma, vendar je bil za hip prehiter. Težko delo zdaj za Matica Ivačiča, če hoče odščipniti kakšno točko več obema favoriziranima Čehoma. Vozniki Pardubic so letos izgubili samo na eni dirki, in sicer v Lendavi, pred dnevi. Takrat za točko boljši vozniki Ljubljane. Vrvica je medtem nameščena in vsak hip bomo na startu znova videli tokrat 3 voznike. Ivačiča, ki nastopa za MD Krško, in znova tudi Tomaša Suchaneka in Hineka Štihauerja.
Vse je torej pripravljeno, tudi vozniki so že prižgali svoje jeklene konjičke, motorje, tako da sledi ponovljen štart 12. vožnje. Tomaž Suhanek, potem pozicija C Hinek Štihauer in D Matic Ivačič, ki pa se je zdaj preselil na pozicijo B. Brez izključenega Denisa Štojsa. Ivačič proti obema Čehoma. Štart 12. dirke, 3 vozniki. Suhanek, Ivačič, Štihauer. Oba Čeha v vodstvu, Suhanek, Štihauer in na 3. mestu Ivačič. Vstop v zadnji krog. Še vedno nespremenjen vrstni red, oba češka voznika znova na poti do maksimalnega izkupička 5 točk. V vodstvu pa zanesljivo znova Tomaž Suhanek, ki si je prevozil v tem trenutku drugo današnjo zmago. Dve točki za Štihauerja in točka za Matica Ivačiča. Osemnajst točk sta zbrala voznika iz Pardubic. 8 točk je izkupiček Krčanov v tem trenutku po 4 nastopih. Lendava 11 točk, Pardubice 18 in AMD Krško 8 točk po 4 nastopih, 4 vožnjah. Naslednji 13. vožnji neposreden obračun čeških klubov, ki se borita za 3. mesto v skupnem seštevku tega tekmovanja. Mšeno, Praga. Praga v tem trenutku pri 9 točkah, Mšeno pri 7. Vendar še vedno 3 točke prednosti Mšena v skupnem seštevku. Voznika Mšena na pozicijah A in C. Jan Holub, danes 6 točk, Michal Klein, le točka na poziciji C. Na poziciji B pa 5 točk, danes Michal Škurla in 4 točke na poziciji D, Ondřej Smetana. Pričakujemo start 13. vožnje.
Šeno, Praga. Hud boj za vodstvo. Jan Holub je začel najbolje. Na drugem in tretjem mestu Škurla in Smetana, Klein na četrtem mestu. Vstop v zadnji krog, še vedno v vodstvu Jan Holub, Šeno, za njim dva voznika Prage. In zmaga za Jana Holuba. Drugo mesto, 2 točki za Škurlo in točka za Smetano. Dvoboj teh dveh nasprotnikov pa se je torej končal znova z neodločenim izidom 3-3, tako da imam Šeno še vedno 3 točke prednosti pred Prago. Predvsem po zaslugi Jana Holuba, ki je danes zabeležil tudi že drugi zmago. Dvanajst točk skupaj za Prago, 10 za Šeno, 11 Lendava, 8 Krško in kar 18 Pardubice. Še en dvoboj v tej drugi tretjini, bi lahko rekli, je pred nami nastop voznikov AMTK Ljubljane in Unije Donjega Kraljevca. Voldrih danes 4 točke, prav tako 4 tudi Max Gregorič. Na drugi strani pa kar 9 točk za Jurico Pavlica, zmaga v vseh nastopih in točka za Daniela Gapmajerja. Pavlic znova na poziciji A, Gapmajer pozicija C. Voldrih pozicija B in na poziciji D Max Gregorič. Deset točk Donji Kraljevec in 9 točk AMTK Ljubljana pred tem nastopom. Pavlic, Voldrih, Gapmajer in Gregorič. Donji Kraljevec proti AMTK Ljubljani. Jurica Pavlic znova starta izvrstno. Na drugem in tretjem mestu Ljubljančana, Gregorič in Voldrih, Gapmajer na četrtem mestu. Gregorič drugi, Voldrih tretji, blizu tudi zdaj Gapmajer. Vstop po zadnji krog, Jurica Pavlic je vedno v vodstvu.
In Jurica Pavlič je četrtič danes, najboljši, nova zmaga. Na drugem in tretjem mestu Ljubljančana, Gregorič drugi. In točka za Voldricha. 3 točke torej za Ljubljančana, 3 točke tudi za Unijo Donji Kraljevec. 3-3. Po 4 nastopih imamo zdaj neuradni vrstni red, v vodstvu so zanesljivo in premočno Pardubice, 18 točk. Na drugem mestu Unija Donji Kraljevec, 13 točk. Po 12 točk imata AMTK Ljubljana in Marketa Praga, 11 točk Lendava, 10 točk Mšeno in 8 točk Krško. Videli smo torej 14 voženj, še zadnja tretjina je pred nami in morebitne dodatne vožnje. Znova pa na stadion prihajajo traktorji oziroma vozila, ki bodo popravila stadion pred nadaljevanjem. Znova kratka prekinitev, vendar pa, da ne bi prišlo do nesreč, da bodo imeli vozniki vsaj kolikor toliko enakovredne razmere za nastopanje, so seveda tudi takšne pavze še kako potrebne in pomembne. V Ljubljani torej danes spremljamo tretjo letošnjo dirko. 10. maja smo videli dirko državnega prvenstva posameznikov, kjer je zmagal Matej Žan.